Triponomija, kratka zgodovina obresti. Denar ni živ. Moški zlatnik in ženski zlatnik vendar ne bosta imela naraščaja. Obresti so zato nenaravne, je menil grški filozof Aristotel. Obresti so prepovedovale tudi vse tri velike monoteistične religije. Najprej v hebrejski Bibliji. V peti Mojzesovi knjigi piše: ne jemlji obresti od svojega brata. Tujcu smeš posojati na obresti, bratu pa ne. Potem v krščanskem evangeliju po Luki: delajte dobro in posojajte, ne da bi za to kaj pričakovali. Kristusovo nasprotovanje obrestim se je kazalo tudi v njegovih dejanjih. Iz templja je izgnal menjalce denarja. V Koranu so obresti prepovedane ostro in neposredno v suri krava al-Bakarah. Zaradi prepovedi so najboljši teološki umi treh religij razmišljali o tem, kako zaračunavati obresti in kljub temu ohraniti brezmadežno dušo. Judovstvo in krščanstvo sta našla rešitve. V islamskem svetu bančniki še vedno vztrajajo pri tej prepovedi, a tudi tam znajo bančniki oponašati učinek obresti, ne da bi jih uradno zaračunavali. Skrivnostna sopota obresti. Triponomija piše dr. Jure Stojan, riše Ciril Horjak, dr. Horovic.